dobrodošla v izzivu, kjer postaješ oziroma ostaješ aktivna. Danes potrebujemo eno težjo utež, tam od 1 kg pa vse do 4-5 kg. Lahko danes uporabiš med izvajanjem vaj, če ti je slučajno pretežko, odloži utežko, lahko delaš brez nje. Ni problema, samo sodeluj. Si pripravljena? Pa začnimo! Prva vaja je izpadni korak. Torej, spadni korak in dvigneš nogo izpred sebe in iztegneš roko. Pa gremo. Izpadni in dvig. Izpadni, dvigneš. Imamo pri vsaki vaji natanko 50 sekund, na to 10 sekund pauze. Greš izpadni in iztegneš. Še. Ti to zmoraš, pazi, da ti spredaj koleno ne gre slučajno na X, na vznotri. Koleno vedno obračamo proti prvima dvema prstkoma spredaj. Še greš. 10 sekund do konca. Še zadnja sekunda in pauza. Zamenjaš nogo, jaz sem imela na začetku levo, sedaj bo desna zadaj. Pa začnimo, izpadni in dvigneš. Dvig, bravo. Torej 50 sekund zopet, druga stran, druga noga. Ne odnehamo, vztrajamo, ti to zmoreš. Še par ponovitev do konca. Greš. Vztrajaj z mano. Še 10 sekund. Zadnja. Odlično. Noge pridejo široko. Naslednja vaja je izpadni v stran in dvig gor. Pa gremo. Začenjamo. Zgolj pri eni strani, ja, če nima slučajno ravno takšne utežke, lahko ves čas utež držiš pred seboj, ok? S tem ni nič narobe, torej hop in greš. Imamo še 30 sekund do konca, na to nas čaka še druga stran in še ena vaja. Greš. Še 20 sekund do konca. Šibaš, ne odnehaš, še 10 sekund, 3, 2, ok, torej stopala so rahlo obrjena na ven, koleno pa se obrača proti prvima dvema prstkoma na nogi. Akcija, druga stran, nič težjega. Vse, kar že znaš oziroma obvladaš, tudi če prvič izvajaš to vajo, sem prepričana, da pri teh ne boš imela problemov. Čuti se, kako aktiviramo mišice med nogami. Yes. Še gremo, še 30 sekund. Na konca. Šibaš. In na to nas čaka samo še ena vaja. Juhu. Še 10 sekund. Še 5, 3, 2, 1. Naslednja vaja je še vedno z nogami široko. Stopiš v bistvu v drugo valetno pozicijo. Zasukaš eno stran, druga stran, spustiš nižje in dvig. Zasuk ena stran, druga stran, spustiš. Torej ne izvajamo počepa, temveč smo v drugi baletni poziciji, kar pomeni, da so kolena obrjena proti prvima dvema prstkoma, ramena ohranjamo nad boki in popek je rahlo stisnjen proti hrbtenici. To je to.
dolgi vrat, brado rahlo potisneš nazaj, jaz temu rečem dvojni podbradek in spustiš ali zgor podbradek, ja. Spustiš, še greš, še 10 sekund, 3, 2, 1 in sprostiš. Bravo, tudi tokrat je uspelo. Torej, želim, da postaješ oziroma ostaješ aktivna z mano do takrat. Pa, ko se zopet vidimo, bodi fajn. Čau, čau.